V jutranjih urah je v Koperski zaliv priplulo 6 ladi NATO-ve stalne pomorske bojne skupine 2, ki bodo na obisku v Republiki Sloveniji do 28. aprila. Okoli 8. zjutraj sta koperska vlačilca Wotan in Sirius na privez koperskega potniškega terminala vlekla poveljniško fregato in italijansko fregato z imenom Euro. Medtem je posebna skupina potopljačev tudi pod vodo pregledala potniško ladjo Portorož, ki bo na obalo vozila NATO-ve mornarje. Veste, za preventivo, pa bombe, pa te namesti. Ti so na ostalih treh fregatah in ameriškem rušilcu zasidrene sredi Koperskega zaliva. Gre za najštevilčenši prihod vojaškega ladjevja v Koper, mesto in občino, ki naj bi imela celo sprejet sklep mestnega sveta, da je demilitarizirana. A očitno bo naslednje dni v znamenju NATO. Prek 1300 vojakov NATO-ve vojske se bo namreč sprehajalo pod koperskimi palmami.